druga točka spovreda 15. tekmovalnega dne. Drage gledalke in gledalci, ljubitelji kasaštva, pokrovitelj Zveza društva kasaške centrale Slovenije, avtoštart za 3 do 14 let evropske kasače, dolžina proge 2100 metrov, udeleženci pa naslednji. 1. Renta, 2. Kuba Libre Oze, 3. Jurko, 4. Kveja Alar, 5. Prudi, 6. Delfina in 7. Ler v prvi vrsti. V drugi vrsti 8. Super Pleasure in 9. Anakin. To je 9 udeležencev, ki se bo pomerilo na dolžini steze 2100 metrov za seveda prestiž in zmago v tejle točki sporeda. Konji so na svojih štartnih pozicijah in vsak trenutek bo dirka stekla, tako je. Po zunanji strani Ler z Jožetom Sagajem odlično, Ricky Vejalar in pa Enica Renta na notranji strani. Ampak Ler prehaja v vodstvo, zunanje pozicije Anakin težave na štartu, kome ga je Robert sedaj nekako uspel pognati. Ler v vodstvu z Jožetom Sagajem mlajšim, takoj sta bliskovito poštartala, kakšna dolžina in pol sulkija in konja prednosti. Na drugem mestu Renta, na tretjem mestu pa Ricky Vejalar, to je prva trojica, potem pa že prihaja z ozadja tudi Prudi s Petrom Zadelom mlajšim, ki je pred tednom ni slavila v Ljubljani, letos 3 štarte, 2 zmage na drugo mesta, v izvrstnej formi je ta štiriletnica italijanskega registra, potom Castellon Jet in Ustion. V vodstvu pa Ler z veliko prednostjo. Že kar 3-4 dolžine prednosti Ler teče svojo dirko, kako se je Jože Sagaj mlajši dogovoril z lastnico Moniko Tavčar, ali je ravno na tak način ga pripeljati Lera morda do prve letošnje zmage v tretjem nastopu. Sicer pa je za njim že 37 nastopov in 1 zmaga v karieri, no sedaj so Lero priključili vsi ostali. Predvsem v ozadju Renta, Zdario Dolinšek Trontl in pa tudi Peter Zadel mlajši s Prudijem. 1.18, nič prvi kilometer, 1.18, nič za Lera. Potem je tu Prudi, Renta v ozadju Kuba, Libre Oze z Danielem Hericem in Delfina z Boštjanom Plečkom. Prudi je napadla drugo vrščeno Rento tam za vojo, Ler pa še zmere vozi oziroma teče in kasa svojo dirko. V istem tempu, morda nekoliko blažji, Ler in Prudi sedaj na prvem in drugem mestu, v ozadju še zmeraj Renta, Kuba Libre Oze na četrti poziciji, na peti Jurko. V ozadju Super Pleasure pripravlja napad, konec se kaže za Delfino v ozadju, Ricky Vejalar je imel mes galop in sedaj lovi priključek, Anakin ne more kot zadnji v tele dirki najti priključka, sedaj pa smo tik pred ciljem. Še dobrih 200 metrov do cilja, Ler v vodstvo, Prudi pa je napadla s Petrom Zadelom mlajši. Opozarjal sem na tole štiriletnico, fantastični formi je Prudi v lasti Gorana Zolnaja iz kluba za konjski šport Šentjernej. Prudi že v vodstvo, Prudi prva, Ler na drugi poziciji še zmeraj, vendar iz ozadja prihaja Renta, prihaja tudi Kuba Libre Oze, Prudi pa kasa v letošnjem četrtem nastopu, tretji zmagi naproti. Odlična Prudi, kdo bo druga, Renta ali Jurko? Renta, Jurko, potem Ler na četrtem mestu. Ricky Vejalar na petem, Kuba Libre Oze na šestem in ostali z štartne liste.